Lepo pozdravljeni. Naša družba je danes žal prepolna zasvojencev. Nikakor pa je ne smemo zamenjati za razvado, saj se le-ti zelo razlikujeta. Kaj zasvojenost sploh je? Oziroma, kdaj lahko govorimo o zasvojenosti? So to droge, alkohol, odnosi, hrana, internet, igre na srečo, telefon, nakupovanje, seks, laganje? Verjetno bi lahko še kakšno naštela. Zasvojenost je zdravstveno stanje človeka, ki zahteva podporo, snov ali okolje, ne glede na posledice in ovire. O zasvojenosti govorimo tedaj, ko je čutiti telesno potrebo oziroma ko nastopi abstinenčna kriza, če posameznik te telesne krize ne zadovolji. Nekoč sem tudi sama padla v ta začarani krog zasvojenosti, ampak ker si vsaka izkušnja zasluži svojo temo, bom o svoji odvisnosti govorila v kakšnem drugem videu. V vseh odvisnostih pa sem našla eno skupno lastnost, otopelost. Tako kot sem od sebe odrivala vstran vse boleče stvari, tiste, ki so me želele prizadeti, spraviti na kolena, pa sem hkrati začela odrivati tudi ljubezen do sebe in vseh drugih, spoštovanje, dostojanstvo, zaupanje, svobodo, mirnost, smisel svojega življenja, vsa čustva. Danes vem, da je vsaka odvisnost ozdravljiva. Vendar odvisnika nikdar ne boste prepričali, da je zanj zdravljenje potrebno. Prav vsak odvisnik to dobro ve, le odločiti se ne more. Nikoli ni dovolj potrebnega poguma, razen če neka situacija sama ne pripelje tako daleč, da se resnično odloči. Nekaterim je to dano, kot je bilo meni, nekaterim žal nikdar ni. Še včeraj sem govorila in bila prepričana, da jaz nikdar ne bom podlegla odvisnostim. Naslednji dan pa sem stala pred velikim prepadom, kateri me je z vso silo goltal. Niti zavedala se nisem, pa sem že bila odvisnica. Jaz, Ksenja, lepa in pametna punca. Človek eno misli, drugo ve, tretje si prizna, a ni tako? Danes redko koga še vidimo, da se valja po jarkih, hodi okrog pobruhan ali pa se na vrhu stopnišča predaja svoji omami. Nekateri odvisniki imajo danes tudi lepe avtomobile, hiše, denar, urejeno obleko, dobro službo, družino in zanje nihče ne bi niti pomislil, da so odvisniki. Ko sem se začela zavedati, da sem odvisnica, se je začel začaran krog. Ne spomnim se več, kolikokrat sem abstinirala, si rekla nikoli več. Potem pa sem spet padla nazaj v ta začarani krog odvisnosti. Mali otroci, ki se začnejo učiti hoditi, se ob padcu neštetokrat poberejo nazaj na noge, ker si neskončno želijo svojih prvih korakov, svojega svobodnega gibanja, da se lahko igrajo z drugimi otroci in odkrivajo lepote, skrivnosti življenja. Jaz pa sem padla in raje ostala na tleh, ostala odvisnica, bolnica, nemočna v svojem obupnem boju z odvisnostjo, samo zato, ker sem se prestrašila in ustavila. Bil je dan pred novim letom. Dan, ko ves svet nazdravlja in se veseli, ko sem se le končno odločila. Kako? Težko. Resnično težko. Zakaj bi vam lagala, da nisem trpela? Danes se zavedam, kako sem takrat v svojih odvisnostih prizadevala druge in tudi sebe. Ko sem se ozrla vase, sem videla prestrašeno, izgubljeno, bolno ter ranjeno žival. Točno tako sem se namreč počutila.
To nisem bila več jaz. Odvisnikom je nekaj skupnega. Občutek krivde in težke besede. Pri odvajanju od odvisnosti je najboljše se družiti z ljudmi, ki so pot podobno vaši že prehodili. Pogovori, razumevanje, neobsojanje, sočutje in zaupanje so zelo pomembni, kot tudi samo delo na sebi. Abstinenca je samo predpogoj za začetek dela na sebi. Samo delo na sebi pa je vaša svoboda. Odvisnost lahko tudi premagate in živite svobodno brez nje. Pomembno je predvsem, da ne obupate. Kako resničen je ta stavek? Vedno si želimo tisto, česar nimamo, in dobimo tisto, česar nočemo. Naredite prvi korak. Od vas bo zahteval mnogo truda, vendar boste prej ali slej uživali v svoji svobodi. Vsem sem na voljo na svojem mailu metatron@gmail.com in želim vam fantastičen dan. Se slišimo.